se vse zeleno. Ne? Tle v Planici, pa v Tamar, pa v Tromo, jaz sem pa glih laufat nisem. Samo včeraj me je na kafet rekel, da se tle v Nordijskem centru, da grem pa gledat. Dobar dan. Laufat bi šel. Evo ga. Jaz sem guantan, zrihtan, fan za laufat. Fan ogrevalka. Tlele, fan roba kupu v Nordijskem centru, super, kvaliteta. Zdaj grem pa še v izposovalnico, po laufarce, pa po palce, popa. Navali. Gremo v garaža. Tle noter se laufa. Ti pa je zdaj ta snik. Tu me je eno 15, tu. Ampak knjiga morajo imeti. Mojega me je zudi. Ojej, ga vozi, ojej, ga vozi, ojej. Stari. To je ta sneg. Ta je bil že lan noter, pa zdaj so leteli na njemu, pa zdaj ga nazaj not vozijo. Vrenč paramo, pogrem pa noter. Zalep pa še malo. Evo ga, fante ga še raztegnejo. 800 metrov bo proge, cel pa ima, cel poletje, cel jesen. No, če pa niste glih laufar, se pa pohodit pritek bo vreč.